prvič raziskujem visoke Tatre, prvi dan na poljski strani v Narodnem parku Tatre, grem do največjega jezera, Morski oko, no zagotovo pa nisem edini, gremo kar v gosjem redu na tisoče ljudi. Višinskih metrov, Morski oko, največje jezero v Tatranskem narodnem parku. Potreboval sem približno uro 45, ker sem kar pošteno šopal 8 km, večino poti po cesti. Stopnice so zelo izčrpljujoče, približno pol ure strmega vzpona od jezera Morski oko na Črni stol, še eno jezero tule, neposredno pod najvišjo Poljsko goro, to je Risi, 2500 metrov. hektarov, 10 milijonov kubičnih metrov vode, tako veliko je največje jezero v Tatranskem narodnem parku, Morski oko na nadmorski višini 1500 metrov, Črni stav pa je še dobrih 150 višincev nad njim. Čez greben še v sosedno dolino, dolina Petih jezer, kakšnih 300 višincev, više dve uri, se pravi kakšna ura in pol, da pridem čez. Tule je tehnično nekoliko zahtevnejše, pot sicer takole tlakovana, če lahko tako rečem. No, domačini, Poljaki pa tudi po tej poti dve tretjini povsem neprimerno obutih.